moram narediti še en video, ker sem, no, končno smo prišli do enih podatkov. Ben, zdaj, kakšen naj bi ta novi zakon izgledal, ki ga je Hojs potegnil ven iz predala? Točno vse ob času, ki sem že itak pokazal, zakaj so ga točno zdaj sploh dali ven. Mislim, zaradi tega ne bom ga delil glih po Facebooku množično, to bo bolj katoliško naravnana zadeva, ampak vsekakor lahko vsi poslušajo, ne, kakšnega fašizma in nacizma že se grejo te lažni katoličani, Hojs, Janša, Tonin in vsi te, ki so z našimi glasovi prišli na oblast. Torej, tu ni dileme. Mi smo v resnem spopadu, v resni politični borbi. Mi se moramo resno politično organizirati, resno politično osveščati, da več tudi župniki ne bodo podpirali in katoličani ne bodo podpirali več te fašiste. Torej, organizacija mora biti resna, resno moramo delovati. Koliko nas bo pri tem zdravim, to je druga zadeva. Mnogi so na marsikerih področjih. In zdaj je prišel še ta, nekako bom ga kar predstavil, dala ga je ven informacijska pooblaščenka Mojca Prelesnik. Ne? To opisuje, verjetno ne bom zdaj vse prebral, jaz sem ga tukaj dobil na Dnevnik, 70 let, torej Aljaš Potočnik ga je dal ven. Predlog spremembe zakona bi uvedel neprestani policijski nadzor tudi nad posamezniki, ki niso v kriminalni preiskavi. Evo, si lahko to pogledate, pa si pa lahko... Nahitro bom šel čez, ne? Ocenjuje ga informacijska pooblaščenka Mojca Prelesnik, kot sem rekel, kaj vse naj bi ta novi zakon vključeval in prenesel in piše, da je seveda zelo zaskrbljujoče zaradi pooblastil, ki jih dobivajo. Gre se tudi, da bi brez bilo kakšnega dovoljenja lahko pridobivali, da bi fizično vsako osebo, mene da že itak brez vsega, pa marsikoga drugega, tako da to je samo nekaj, kar bi oni zdaj v zakonsko notr dali. Ne? Torej, za mnoge, ki itak vemo, da živimo v policijski državi, je to že itak stvarno, ampak zdaj bi se to šlo na vse. Torej, gre se za... bi lahko fizično dostopali od vedenskih lastnosti, političnih lastnosti, do njegove DNK, oblike obraza, prstnih odtisov, do načina hoje in tipkanja po tiskovnici. Ne, ne se hecam, vse to je navedla informacijska pooblaščenka, si lahko sami pogledate. Ne? Vse je še ogromno tega navedla, da samo neke stvari preberem. Biometrične podatke bi brez dovoljenja uporabljali v katerokoli primeri. Vem, že še kaj tako nahitro, da ne grem zdaj čez cel članek. Seveda bi uporabljali face recognition, še nekaj, ne? Za face recognition, če bojo začeli to uporabljati, dajte, nimam tukaj očal, ne? Ampak če imamo očale ali pa maske, ti face recognition nobena kamera ne prepozna. Mimo grede imam izkušnje z temi tajnimi policisti snemanji in tako dalje, tako da vemo, kako se temu izogniti, ne? Tako da tudi temu se da izogniti, ampak zdaj hočejo, ker so me že snemali, pa jezujela, pa niso vedeli, kdo smo, dokaj nismo dali očale dol in tako dalje, no pol je bil pa mir, ne? Eno izmed teh zadev, ne? In poznam zadeve. Torej, zdaj bi šlo pa to vse za čisto popolnoma vse, ne samo za zgleda, da mene Bukovec Uroša kriminalca, pa jezujela Santijona kriminalca, pa še en kup takih kriminalcev do gospe Brozin, pa ne vem koga še vse, ne? Zdaj bi kar naenkrat to vsi šli pod ta, pod ta pregled, kako bi temu rekel. No, da še kaj pogledam. Mislim, ali je ogromno tega napisanega, varnostno tvegana območja, ne? Isto kot na Kitajskem bi delali čisto vse. Torej, ni več nobene privatnosti, itak da se gre proti ustavnimi, zajamčenimi normami
In to je ta, no, v glavnem lahko si preberete vse, se sem povedal, nekaj zadev. Poleg tega, da z zakonom ZNBD te lahko bi pol odpalali, pocepli v taborišča in tak dalje. Torej, to je že nacizem, to pa več pol ni fašizem. Ko ti enkrat stopajo svoje telo kot Mendele, kot nacisti, to je nacizem. To nimamo kaj debatirati. To več ni govora o fašistih. Torej, to si lahko preberete. Kaj je Hojs potegnil ven iz predala, zdaj zaradi vsega tega, lahko tudi spoznate, kako je bila ta policijska, tajno policijska akcija vodena, kako jo probam razkrinkati, probajte jo razširiti med novinarje, da bodo tudi novinarji in vsi ostali spoznali, zakaj se sploh to dogaja in kakšen je ta kronološki vrstni let. In zdaj lahko to tudi vidimo naprej. Ampak od tukaj dalje tega ne bom delil množično po skupinah videa, ker pozivam predvsem tudi katoličane in tudi duhovnike, kaj oni mislijo, da s tem, kaj Janša dela, ali je to z skladu z desetimi božjimi zapovedi, za svobodo. Kaj bodo te naši katoliški duhovniki kaj rekli? Razen tega, da se bomo mi, katoliki nekateri, sicer proti temu postavili po robu, poklicali druge katoličane, glede, te fašisto več ne bomo volili, to so fašisti, pa ne celo, da so samo fašisti, to gre da tudi v nacizem. Sem že obrazložil, zakaj so fašisti, kako je fašizem determiniran in da je policijska ura fašizem bila, protipravno COVID telovadnice, kamor so vozili starejše in seveda ene vrste fašistične represije je tudi nedajanje popolno podatkov o cepivih, ki so šele fazi testiranja po domače. Vemo pa, da jih mnogi doktori testirajo in so že pokazali se rezultate in poznamo že v končni fazi umrle takoj pocepljene. Ne? Jaz jih poznam že dve osebe. Poleg tega pa poznamo že tudi osebe, ki so cepljene in imajo hude probleme zaradi cepiv. Tudi to poznamo. Torej, ta video je predvsem namenjen tudi katoliškim duhovnikom. Ali bodo resno šli po desetih božjih zapovedih, še enkrat jih pogledati, prebrati, iti pogledati v skladu z zakonom, kaj nam hočejo dati in reči, ja, to je od Boga, lejte, oni so od Boga, aleluja, Janša, Tonin, Hojs, te so od Boga, ne, te učijo in govorijo pravo božjo pot, to bomo delali. Nekaj duhovniki so navadne reve, mislim, ne vem, večina, pa, dobro, niso vsi, mislim, sploh ne vem, kjer ni. Dajte javno prid ven, dajte enkrat spoznati, da ste se to podpirali, vse sem jaz tudi 30 let, ko sem vedno rekel, 30 let sem jih volil, te fašiste, ampak enkrat so se razkrili, ampak dobro je, nisem imel toliko modrosti pa pametni pa verjetno mnogi od nas, ne, da bi vedeli, da podpiramo fašistične stranke, ki so odgovorne za morijo slovenskih otrok. In sodba nad nami vsemi in sploh nad duhovniki je itak jasna. Če je kjer ni razumel prej po meni, pa po vico Ecenu Glauberu, bojo počasi začeli razumevati, če ne bojo pa drugi razumevali kasneje, ko bojo bili zmasakrirani. Mi vsi bomo šli pa zaradi tega čez anarhijo in pobijanje in to na to ne ustavi nič. Mem vrem teda. Nič. Vprašanje je, kako bo to meri, koliko se bomo znali očuvati. In to je določene stvari so vprašanje, ampak to je že določeno. Temu se ne da izogniti. Ne bojo se mogli izogniti meni. Zaradi tega, ker vemo, da pride antikrist in vse to. Mislim, itak da vemo. Torej, dajte katoliki, katoliški duhovniki, dajte to ven. Pa je vprašati katoliški duhovniki, dajte vi, ki pridigate iz Prižnice,
Povejte ljudem, kaj so te ljudje. Je to Božja pot ali ni? Ali je to, kaj dela Hojs, Janša in Tonin v Božji voli, po Božji poti ali ni? A je to tako težko? Moraš biti posebno inteligenten ali kaj? Moraš imeti pa nekaj med nogami, ene ženske imajo, naprimer, ne? Zato je vse skupaj poženščeno, zato so duhovniki taki, kaki so. Kitak si drugo, ko zmasakirirani, niso niti zaslužili, zato več niso niti duhovniki katoliški. Kakšni katoliški duhovniki? Kaj veste, kje so te od katoliških duhovnikov? Tisočletja narazen, tisočletja. Ne stoletja, tisočletja. Katoliški duhovniki so bili mučeniki, so se umirali, te so pa prelizanci, te pa vse kar dela ta fašistična banda, vse kar tam niso pa nikdar niti vedeli, da so podpirali ubijanje otrok in da si bodo zaslužili naš drugo enako po isti poti. In kaj si je zaslužil narod? V bistvu nič. Nič. No in zdaj smo počasi prihaja, zdaj to ven, kaj je hoj, zdaj je potegno. Opa, zdaj imate pa tukaj kitajski zakon, ne? Pa ta povlaščenka, kako se že piše. Informacijska povlaščenka Mojca Prelesnik, ne? Je ven dala. Pa še bo kaj pršel. In to bo zdaj na vse, ne? To ne bo zdaj samo na Bukovec Uroša, pa na Jezuela Suntiona, pa na kako Brozinovo, pa na enih par ljudi. To imajo že oni itak testirano. So že itak vse sprobavali. Že itak vse to nad nami delajo. Ampak zdaj bo to množično. Pa še vedem, ne? Na Face Recognition bi me vse posod imeli, takoj povedam. Lejte, črna očalici, dejte pa nobenih, ne take, ko so to, pa nobenih malo večje, pa nobenih Face Recognition več ne bo prepoznal, nobena kamera. Torej, to je vprašanje tudi za katolike, katoliške duhovnike. Dejte se vprašati. A je to Božja volja, a grejo po Božjih zakonih, po tako kot nas učijo apostoli, Mojzes. Kaj je to? A to bomo podpirali? A to bomo mi katoliki podpirali? To! Mislim, jaz te katolike ne poznam, moram priznati. Nisem za takimi katolimi, ki mi podpiral takšen fašizem in nacizem. Enostavno nisem. Katoliki okoli mene se obračajo vsi množično, ali sem pa seveda pa za takimi katoliki, ki se obračajo proti temu fašizmu in nacizmu množično, pa obstajajo seveda tudi neki drugi katoliki, ki ime pa to čisto normalno, ne? Tako kot je Janša tu pa Toninu in vsem tem nacifašistični bandi. Pa Hojsu. Ne, spet bom imel spremstvo, zadnje dni imam tega spremstva teh kriminalistov in študentov kriminalistov na vsakem koraku. Zaradi teh video, ne. Resno, ne se hecam. Spremljajo me praktično vse posod, kam grem, tako da so se glihli so pohecal še zdje zajelom, ne. Lej, ali imam spremstvo večje, ko ima Janša tam gor, ko je imel na Kredarci. Imam jaz večjo spremstvo pa zaščito. Ko Janša na Kredarci. Moram se delati, moram se učiti. Vse prav naj se učijo, sem vam itak povedal in pokažel sem vam na posnetku, kako so nas zasledovali. Mnogi so itak to videli, ne? In tiste kriminalistke se sicer nisem posnemal, ker je pa glih šla stran iz Kopra in tak dalje, ne? Ampak več dam teh video, imam skosi. Me nadzirajo non-stop, nadzad. Me to ne grozno prizadane, imam tako zaščito okoli sebe, da se Bog usmili, da se zafrkavam še. Janez Janšan imel take kriminalistične zaščite okoli sebe, ko jo imam jaz. Zadnje dni teh videl. Ne? Toliko malo vvedenja.
In da dajmo te naše katoliške duhovnike vprašati, boste vi kaj se zdaj izjasnili, je to od Boga ali je to od Satana? Mislim, ker ni to težko, to ni težka zadeva, da se hitro vidi, kaj je od Boga, kaj je od Satana. Če ne bo lahko rečete, Bukovec Uroš je od Satana, perti, konc debate. Mislim, itak sem imel zalaženega proroka, kakor veste, že tako 10 let nazaj v naši cerkvi. To je verjetno še v Črnomlju pol tudi, ne? Označili in tak dalje. Se ni važno. Rečite, izjasnite se. Ne more biti drugač. Ali je Hojs, Janša, Tonin od Boga, a so od Satana vodeni? Ali je Bukovec Uroš od Boga, kaj tako govori, ali od Satana? Ni to težko. To ni težko, to je čisto popolnoma enostavna zadeva. In kakorkoli se bo to odločili, mene niti najmanj bo prizadelo. Zelo rad bi videl, da se prav odločim, da prav vidite. Kakve so Satanove zadeve, kako jih pele. In da potem ljudi osveščate drugače. Ali pa ne. Ker se vam bo godškop nadškof stres. Vsi škop je to hudo, hudo poznalo. In bote verjeli, kakor piše oče James Manjackal, ne? Da kje jih je videl? Gori ob vicah, se eni da tudi v peklo. Samo tam ni nobenega videl. Vemo, kaj je imel za peklo. Torej, to je to. In tako da se moramo temu fašizmu opreti. Da se moramo združevati. Katoliki. In spoznati najprej, nimamo katoliške stranke, to so vsi lažni katoličani, z njimi nočemo iz zgodovine med več popolnoma nič. Pozivamo jih samo celo, da se skesajo, da spoznajo svoje zmote, da se skesajo pred narodom in pred Bogom, da so delali narobe, da so odgovorni za ubijanje otrok. In da pol gremo po nekih normalnih potih, po nekih normalnih katoliških strankah naprej, novih. Z nekimi novimi ljudmi. Pa niti ni važno, ali bo bil Bukovec Uroš zdraven, ali ne bo bil, ker itak povedam, lejte, niti enemu več nekaj te dati bjanko menice ali bjanko glasu na volitvami noben, kjer bo rekel, da ima neke katoliške vrednote, nobeni novi stranki, nobenemu. Ma niti Bukovec Urošu ne. Če bom kadarkoli slučajno, ki je bil zdraven. Ampak samo tistimi, ker bote videli, da so resni in če ne bodo naredili, kaj so resni, kaj so rekli? Lejte, to so lažni, to je laž, laž prihaja od Satana, adio. Gremo druge si poiskati, katolike. To je pravi način. Pa enkrat se iz te požeščenosti vstat te razni župniki. Kaj boste? Sploh dojemate, kaj vse imate, kako sodbo imate vse nad sabo, nad svojimi glavami. Pa to, kar je še to, je še najmanj. Celo večnost imate pol tega gorenja, vicah in tako dalje. Pa kdo vas vodi? Kaj razmišljate? Kaj razmišljate, škofje? Duhovniki, kaplani, ali farani, razno razni. Slepci vodijo slepce in vsi padajo v jamo. Ni čudno, da bo ta dežela udarjena z prekletstvom. Je to kaj čudnega? Se še kdo čudi? Bog vas blagoslovi, Bog blagoslovi Izrael.